Lepo pozdravljeni. Projekt je v popolnoma embrionalni fazi, ker je šele včeraj bila podpisana pogodba, se mi zdi, da če sploh že. Ampak gre za projekt s skrajšanim imenom Polyforemi. Gre za polimere za emerging industries, jaz niti ne vem, se upravičujem, ko se to v slovenščini reče, ampak za nastajajoče industrijske panoge. V našem primeru gre poudarek na industriji, biozasnovani industriji, na industriji polimerov. Sam razpis je bil CIP, razpis evropski. Bili smo izbrani med 140 projekti, tretji najvišji ocenjeni projekt. Tako da od vsega skupaj je bilo 6 projektov izbranih. Evropa precej natančno gleda, da bo ta projekt čim uspešneje stekel. Sam koncept bioindustrije je ta, a ne, da če imamo biomaterjale, biosurovine na začetku, biomase pa odpadki, da se skozi nek proces predelave, skozi biorafinerije, a ne, predela v uporabne izdelke, na goriva, recimo neki materialov, kemikalije, lahko gre hrana, dodatki naprej. Ne. Zbrav, ključen člen tukaj so te biorafinerije, ki jih Evropa pospešeno zdaj poskuša financirati, da se proizvodnja teh materialov prenese nazaj v Evropo. In izdelek in razvoj enega materiala bo uspešen samo in ta proces, če bomo uspel scale-up, se pravi povečanje obsega, doseči v obstoječih ali bodočih biorafinerijah. Ne? Če ne bo ostalo na nivoju laboratorijskih prototipov, pot do denarja je pa še zelo dolga. Zakaj sploh biozasnovana industrija? Ne, se mogoče poznate koncept bioekonomi, tudi Evropa je del tega OECD koncepta, rast predvidena je zelo velika, ne, če upoštevam samo materiale, ki niso povezani z farmacevtsko industrijo, je tukaj trg, ki bo velik do 200 milijard evrov, vsaj 1 milijon novih delovnih mest, predvsem na podeželju, ne, na teh biomaterialih. Energija, lokalni viri in lokalna produkcija blaga in proizvodov, zmanjševanje odvisnosti od uvoza, a ne, ker bomo več proizvedeli tudi sami, a ne, pa seveda zmanjševanje emisij CO2. Kakšne so neposredne koristi za Evropo? Potencial odpadkov, potencial naravnih danosti, a ne, v našem primeru recimo biomase, diversifikacija dejavnosti, podeželje z višjo dodano vrednostjo, a ne, potem so nove verige vrednosti, dodajanje vrednosti obstoječim verigam, recimo na lesni industriji, v agroindustriji, v industriji odpadkov, a ne, nove generacije biozasnovanih materialov v biorafinerijah, konkurenčnost se bo dvignila, a ne, in kakšni so cilji do leta 30, zamenjava vsaj 30% fosilnih kemikalij in materialov z biozasnovanimi ter vsaj 25% biogoriva. Ne, to so pač merljivi cilji, ki si jih Evropa zastavila do leta 2030. Zato tudi precej vlaga v te razvoj, bom rekel, verig vrednosti, ki bi bile do konca, ne, preko biorafinerij. Evropa za svetom zaostaja v demonstracijskih projektih, to so tisti projekti, ki omogočajo scale-up, se pravi povečanje obsega. Če gledamo Kitajsko ali pa ZDA, ne, kjer imajo demonstracijskih projektov več ali približno polovico, ne, v Evropi skoraj zanemarljivo, ne, tudi če pogledamo, koliko je aplikativnih raziskav, aplikativne raziskave pomeni prave aplikativne raziskave, tisti, ki dajo produkt na trgu, ne tiste, ki bi rade dali produkt na trgu in se potem ustavo, ne, spravo dokazljivo produkt na trgu, ne, Evropa je brez veze, ne, sploh ne, nič, ne, se pravi vse se ostavo na v resnici bazičnih raziskavah, ki se končajo s člankom in pa poročilo o uspešnem projektu, ne. Na trgu vračila vrednosti nazaj s prodajo ni, je zanemarljivo, ne, na tem področju. Ne. In potreba se pa zavedati, da trenutno, ne, v Evropi in ne samo v Evropi, v svetu obstaja velik driver za inovacije in to so
v tem šestem valu dejansko bioprodukti. Ne? Ne samo bioprodukti, kot so bile recimo v začetku 2000, a nekaj bilo treba vse green, ampak z visoko dodano vrednostjo, se pravi smart and green. Ne? To je tisto, kar je treba zdaj delati. Ne? In na tem poskuša Evropa tudi v bistvu zajahati ta val, zato je bil ta projekt v bistvu tudi tako dobro sprejet. Izziv, premustiti prepad med invencijami in njihovim izkoriščanjem. Invencija postane inovacija šele takrat, ko dobi kupca, ki je pripravljen produkt in izum kupiti in zanj plačati denar. A ne? Takrat postane inovacija, do takrat pa to ni inovacija, pač invencija, izum, ideja, kar koliko jo imenujete. In ta produkt obstaja med temi bio zasnovanimi produkti, pa dejansko prenos v gospodarsko izkoriščanje. Sposobnost komercializacije in proizvodnje produktov visoke dodane vrednosti je v tem, ali bomo sposobni validirati, dokazati, predstaviti, potrditi, da bojo biorafinerije dejansko naše ideje o materialih novih tudi proizvajale in jih bo jo potem industrija kupovala in jih izdelovala izdelke, ki jih bojo v veliki količini potem ljudje tudi kupovali. Če tega ni, če tega ne moramo pokazati, potem je praktično škoda vlagati denar v razvoj nečesa, kar nima poti do konca. Ne? Kje se to vidi? V Sloveniji, lepo vas prosim, tole je Slovenija, na tretjem mestu, samo še Koreja pa Francija sta pred njo, po vlaganju procenta BDP v industrijske raziskave. Slovenska podjetja dobijo skoraj ves razvoj plačan strani javnih sredstev. Ne? Se pravi, smo tretji v OECD regiji po vlaganju v industrijski razvoj javnega denarja, ne, davkoplačevalskega. Potem, koliko je pa prispevek tega denarja k naši konkurenčnosti, ne? So pa slabše samo Romunija, Hrvaška, Slovaška, lejte, to pa niti ne vem, kaj je za ena država. Ne? Se pravi, ne znanje, samo največ vlagamo, ne, v razvoj inovacij, ne, zaslužimo pa čisto popolnoma nič. To je pomembna vrzel, ne, sprav vse, kar delamo, je očividno fauš. O polimernih materialih vam ne bom govoril, pa biopolimernih, kar verjeten veste veliko več, kaj jaz. Poliforemi se poskuša lotiti tega problema, ne, se pravi, pri glavi. Želimo si, da bi raziskovalci, da bi industrija se lotila tega prepu, pa začela delati produkte za trg. V odmoru za kofe vam bom lahko predstavil ne del tega poliforemi projekta, ampak en priročnik, ki se loteva natančno tega, ne, ampak poliforema se poskuša tega lotiti pri glavi in se pravi ustvariti in pomagati ustvariti pogoje v državi, ki bojo pomagali dejansko, da boste vi s čim manj truda prišli in omogočili prodajo izdelkov idej na trgu. Ne? Investirati je treba v ključne tehnologije, zakaj polimerna industrija v Sloveniji predstavlja 70% industrijskega izvoza, polimerna in z njo povezana industrija, pa večino poslovnih investicij v raziskave pa razvoj. Želimo si preoblikovati obstoječe verige vrednosti na klasični polimerni industriji, v biopolimerno industrijo, v biozasnovano industrijo. Želimo kreirati nova delovna mesta, prispevati k temu, predvsem pa ciljamo na mala in srednja podjetja, zato ker že obstoječa slovenska realnost je, da je teh podjetjih na področju polimerne industrije največ. Izboljšanje učinkovitosti inovacijskega okolja v Sloveniji je ključno, meje med sektorji je treba zabrisati, zato nimate ministrstva za kmetijstvo, pa ministrstva za okolje, pa ministrstvo za znanost, ministrstvo za gospodarstvo in na koncu se nič ne da narediti. Ne. Primer, te lončki za hmelj, ne, super, lepo, sam trenutno se jih ne smel uporabljati, zaradi tega, ker je pač ministrstvo za kmetijstvo reklo, teh plastike v tuče bi razgradljiva, pač se ne sme, rabite to spremeniti regulativo. Ne. Zdaj ne vem, če to v Sloveniji imajo, ne, v Ameriki je to gotovo. Ne. In take zadeve bomo poskušali pač pomagati. Ne? Katere so ciljne skupine? Industrija, zaradi tista, ki ima nizko dodano vrednost, pa poskuša zvečati, ne? Prilagajanje te cirkularni ekonomiji, to pomeni cel LCA, ne?
Grozdi so pomembni, zato ko v Sloveniji že obstajajo, pa niso najbolj uporabljeni, ne? Mala in srednja podjetja, vse to je premajhno poznavanje kapacitete bioindustrije in zakaj lahko izkoristimo trende v Evropi, ki obstajajo. Mi smo na področju bioindustrije v resnici pred Ameriko, pa na področju biopolimero Amerika to ve, mi sami pa tega ne vemo, ne? Kot so pokazali prej grafika šele Slovenija. Ne? Sistemski pristop, ki se ga Poliforemi leteva, nov model inovacijske politike, platforma za obstoječe grozde, ki so že povezovanje med grozdi, podpora podjetništvu mora biti okrepljena in to ne samo znotraj Slovenije, te grozdi se bodo povezovali tudi zunaj. EU prepoznava vodilno vlogo grozdov in mrež v razvoju novih industrij, nove skupne platforme grozdov, tesno sodelovanje z bioregijami v Evropi, a ne, se bo začelo, a ne, zdaj. Prvi koraki, ki so, najprej bomo skušali izobraziti politiko oziroma regulativo, zakaj sploh je to treba delati, pogledati regionalno strategijo, kaj so prednosti in slabosti, pregledati je treba stres teste, v glavnem inovacijske politike v Sloveniji, povezave z drugimi, učinke politik in pripraviti implementacijsko strategijo. Ne. Ta bo del pametne specializacije, ki se prav zdaj pač pripravlja in zato tudi Mateja Dermastja danes ni mogla biti tukaj, ker dela prav na tema. Ne. Platforma grozdov, brokerage platforma, a ne, tudi tist, kar bi radi naredili, roadmapping, analiza vrednostnih verig, a ne, Joanneum inštitut bo to delo iz Graca, identifikacija radikalno novih rešitev in priložnosti, to, kar se predstavlja danes, recimo, ne, potem pa predizbor in validacija projektov. Projekti morajo biti validirani iz stališča trga, ne stališča znanosti. A ne. Podpora, te nekateri projekti bojo podprti, a ne, 20 projektov prek voucher sistema, nove storitve, ki bojo v podporo podjetništvu, bojo preverjene, validirane, dejansko se pravi v praksi, ne samo v teoriji. Zakaj je Poliforemi unikaten med ostalimi petimi izbranimi projekti? Zaradi tega, ker dejansko omogoča vključevanje ostalih petih projektov. Ne? Poleg tega bo delala dejansko že efektivno na trgu s podjetji, z skupinami. In druga podjetja lahko vleče v to bioekonomijo 2030. A ne? Poliforemi dejansko podpira razvoj bioindustrije v Evropi. Kaj moramo narediti? Na začetku 50 pisem podpore, kdorkoli se je videl tukaj noter, da bi lahko pristopil, da bi rabil več informacij na tem, prosim, povejte, a ne? Se vam zapišem mail in vas bomo o tem obveščali. Treba je do konca projekta dobiti 300 aktivnih udeležencev, projekt je dvoletni v celotnem projektu. Sklopati je treba inovativno deželje in storitve z industrijo. Industrija je zelo različna, noter je avtomobilski grozd, ker je v Sloveniji v bistvu najbližji temu, da bi delal, da bi se presedlal na biopolimere za avtomobilsko industrijo, za večje podjetje. Tole so pa člani konzorcija, ne? Vodi Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport. Polimat je član, PCCL iz Leobna, gospodarska zbornica Slovenije, pa od slovenski avtomobilski groz s svojimi člani. Ne?